Pa ga imamo. Pokazal naslov državnih prvakov se prvič v zgodovini seli v Mursko Soboto. V Ljudskem vrtu smo potrebovali zmago in prekinitev uroka, ki je trajal od leta 2001, ko smo nazadnje slavili v Mariboru. Uspelo nam je. Ne vem, kaj povedati, samo rad bi se zahvalil tistim tam sektorju, pa še okoli vsi, ki so bili za odlično predstavo danes, mislim, da je bila tekma vredna za naslov prvaka. Zavedanje, kaj nam je uspelo, bo verjetno še prišlo za nami. Ne zavedamo se. Sodnik je piskal konec. Jaz sem pogledal v nebo, nisem verjel, kaj se dogaja, ker to, kaj smo mi naredili, ta banda prekmurska, tisti igralci, stvarno svaka čast ima skupaj. Naš trener pravi, da je bila to odlična reklama za slovenski nogomet. Poleg Bojana Prašnikarja je zdaj edini trener v Sloveniji, ki je naslov prvakov osvojil z dvema različnima kluboma. Predvsem se rad zahvalil Ljudskemu vrtu na top kulisi, na eni prezentaciji top slovenskega nogometa, če bomo v tej smeri gledali vsi, bo nogomet na dosti višjem nivoju s popularizacijo in za vsemo, za vso kvaliteto, ki jo prinaša. Po drugi strani pa, ko zberem vse skupaj, ko pogledam vse skupaj, res, da smo imeli nekaj sreče pri samem razpletu, ampak na koncu smo mi prvi prešli črto. Da bo še drugo leto zapored osvojil naslov državnih prvakov, si ni predstavljal niti Jure Travner, ki je z Muro preživljal težke trenutke, zdaj pa se veseli največjega uspeha v zgodovini kluba. Sansko, res nisem si mogel predstavljati lepšega zaključka sezone, morda tudi karijere, tem se še odločam, tako da sansko res. To, kar se danes zgodilo, je res neponovljivo sansko in želani sem rekel, še ne zavedamo, kaj smo dosegli in prišlo bo za nami in neverjetno. Povsem skupaj pa je na to sledilo še slavje z najboljšimi navijači v Sloveniji.